Доброе утро, люди. Danes bomo spet vlogali. Šli bomo v Strunjan, pa si ogledali tam znamenitosti. Tako da uživite. Hajde bog. Ljudje, zdaj smo na avtobusu in se peljemo proti Strunjanu. Tukaj je moj so-youtuber Jure Škedelj, boš kaj povedal? Ja, jaz tudi vlogam. Ja, tukaj vidite njegovo akcijsko kamero. No, imam pač YouTube kanal Tomas Apa na 6. Poglej, link v descriptionu, boče. In poglejte si pač vlog, no. Ja, on bo tudi vlogal, tako da pač si njegov vlog pogled. Drugač, ja, se vidimo, ko pridemo, ne. Ok, živijo ljudje, zdaj smo že v Strunjanu, kot vidite, sem na obali. Kopati se nam smel, na žalost, ampak vreme je pa kar lepo, čeprav malo hladi, bi lahko rekel. Piha nič, tako da zdaj je kar še dobro, tako da se vidimo v naslednjem klipu. Ok, živijo folk, že zadnje 3 ure hodimo. Skoraj sem pa v potok, ker imam svoj džej umazan. Tako da nekaj razlaga, no ben ga ne posluša. Ja, Jure tudi vloga, on ima akcijsko kamero, kot vidite. Ja, dobiti jo na Petrolu. Ja, na Petrolu je cenejno. Če koga slučajno zanima, no. In ja. Reklamo delamo za Petrol. Deraj tu. Ok, ljudje, tukaj smo zdaj na nasipu školjka ali na školjkišču. Ščo, školjčišču? Če mislite, da je tu pesek, tu ni actually pesek, tu so školjke. In zem roke. Tu je vse školjka, le. Tu je vse školjke. In tam en človek pobera školjke, kot vidite. Če niste videli, pač niste. Drugač, ja, kar cool, mislim, zanimivost, lepa, ja. Mene kartice van pokrno s kamer in sem mislil, da sem jo vse zbrisalo. In zdaj smo skupaj, jaz sem vse rešil. Ja, ni res. Ok, mogoče malo ni res, ampak ja. Ok, tukaj se zdaj peljamo nazaj domu, ustavili se bomo še na enem Petrolu, tam bomo kupili sladoled, Blaška včastila za vse, tako da ja, pofollowujte jo.